Sloveniji na okrogli mizi, kjer bomo govorili o visokoproračunskih in mednarodnih produkcijah s poudarkom na scenografiji, kostumografiji in maski. Naše gostje bodo delile svoje izkušnje in specifike dela na teh projektih. Izpostavili bomo tudi projekt The Union oziroma Zveza, Netflixov filmski projekt, največji v Sloveniji. Današnjo okroglo mizo organizira Združenje slovenskih filmskih scenografov, kostumografov in oblikovalcev maske skupaj z ZDSFU in v podpori AIPE. Sogovornice, ki so danes z nami, so Nataša Rogelj, scenografinja, Katja Šoltes, ki bi danes mogla biti tudi z nami, se je žal zaradi dela opravičila. Z nami bo tudi Ira Cecić, producentka. In preko video povezave se nam bo pridružila tudi Tina Šubic. Okroglo mizo pa bom vodila jaz, Mateja Fajt, ki bom na koncu pridodala tudi nekaj stvari iz kostumografskega področja. Zdaj predam besedo mojim gostjem današnjim, bi v bistvu sam naredila en kratek zgodovinski opomnik, ker se mi zdi, da prepogosto pozabljamo zgodovino našega prostora in naših sektorjev. Se pravi, da v bistvu to, kar tovrstni projekti niso nek sodoben unikum, ampak da je v bistvu to ustroj kapitalistične filmske industrije. Nekateri filmski delavci in ustvarjalci se še spomnejo, recimo velikih jugoslovanskih filmov, vojnih, to so bili takrat neki veliki projekti, ampak kar je v bistvu bolj zanimivo je ta model, ki se je vzpostavil, ki izhaja iz Hollywooda in se je vzpostavil po drugi svetovni vojni, ko je v bistvu prišla potreba po tem, da se produkcije offshore oziroma da se jih delno izvaja tudi na tujih tleh, se pravi v Evropi. London se je vzpostavil kot en velik center tovrstnih produkcij, v vzhodni Evropi pa v bistvu Češka, zaradi tega se je potem tudi Barrandov studio zelo razvil, ker so ugotovili, da so lokalne filmske ekipe za približno 40% cenejše kot pa v Hollywoodu, no. In tudi v bistvu pri nas od 50-ih pa nekje do sredine 70-ih se je v Sloveniji tudi, so se že pojavile tovrstne produkcije, ki so imele velik vpliv na slovenske filmske delavce. Izpostavila bi mogoče morda največje ime slovenske filmske scenografije Nikota Matula, ki je tudi delal in se izmostril na tovrstnih produkcijah. Gradili so res ogromne stvari, zgradili so recimo polovico Pulske arene, po Ljubljani naj bi stale kot stalnice že neke kulise, ker se v bistvu takrat v Ljubljani že toliko snemalo. In takrat je že mednarodno sodelovanje šlo mnogim v nos, kritizirali so ga, češ da se snema kič, da se v bistvu daje dobre lokalne ljudi in lokalne resurse za neke nekvalitetne mednarodne komercialne projekte. Tako da ta nek zgodovinski uvid oziroma zgodovinski opomnik je tudi neka dobra iztočnica za nas. Mogoče ste kakšni prepoznali že neko rdečo nit. Zakaj smo se mi odločili v bistvu danes govoriti o tem? Zato, ker se nam zdi, da so mednarodne in visokoproračunske produkcije za naše tri stroke, se pravi za kostumografijo, za scenografijo in za masko, izrednega pomena, ker v bistvu delo s takimi višjimi budžeti omogočajo neka bolj kompleksna snemanja, tako filmska kot AV, omogočajo izoblikovanje nekega specifičnega strokovnega kadra in tudi nam omogočajo delo z zelo raznolikimi stili, z raznolikimi estetikami. Se pravi, govorimo o oblikovanju različnih vizualnih podob in tako preteklega časa kot nekih, ne vem, fantazij ali pa futurističnih podob. In to je v bistvu za nas, ki delamo v teh treh sektorjih, zelo pomembnega pomena. Tako da, mislim, ko govorimo v bistvu o tem oblikovanju kadra, se mi zdi zelo pomembno, da, v tem bomo tudi kasneje, da se govori o oblikovanju kontinuitete tega strokovnega kadra,
torej da se lahko mi izmojstrimo v neki obrti, da v bistvu te delavci lahko ostajajo, da je to finančno vzdržno, da je to se za njih finančno obrestuje in da potem lahko se oblikuje in nek karierni lok za te ljudi, da lahko na ta način se tudi neka poklicna identiteta oblikuje, ne samo na ravni posameznika, ampak da v bistvu tudi znotraj filmske stroke se neki poklici oblikujejo kot del naše stroke. Tako da to je nek uvod iz moje strani. Najprej bi predala besedo Nataši Rogel, ki je scenografinja in kostumografinja. Končala študij tako v Londonu, kakor v Pragi in deluje kot production designer in art director tako na reklamah, kot tudi na raznih visokoproračunskih filmih. Tako da bi te v bistvu najprej bi se dotaknila ravno teh definicij, teh izrazov, da nekako bolj razumemo tvoj poklic, pa tudi v bistvu to razliko med nekim nacionalnim oziroma lokalnim filmskim okoljem in delom na tovrstnih projektih. Torej, kaj je ta relacija production designer, art director, kako so te vloge, kaj se dela in kako to gre? Ja, production designer je neke vrste likovni strateg, on postavi generalno shemo, oblikovni koncept. Če bi hoteli prevesti ta izraz, mogoče bi bil to likovni režiser. To je en od treh glavnih avtorjev, ki skupaj z režiserjem in snemalcem nekako koncipirajo ta svet. On se bo odločil, production designer se bo odločil nekako za slog, atmosfero, barve, skupaj z režiserjem pa snemalcem tudi za lokacije. Bo naredil ta nek dokument, ki ima včasih rečemo lookbook oziroma production design bible, ki bo glavni smerokaz za vse ostale njegove bolj izvedbene sodelavce. On nekako tudi nadzira, kako ostali sektori, recimo kostum in maska, nekako hodijo v tej isti smeri in bo držal neko koherentnost in na koncu bo odgovoren za to, da je izdelek, film nekako in kompakten izdelek in da vse paše skupaj. Pol pa pride nekako, potem, ko je približno dorečen ta glavni koncept, pride art direktor, ki je bolj izvedbeni scenograf in ima čez bolj tehnični del, on je odgovoren, kako se bo pač stvar realizirala, on se bo spraševal, kako bomo to stvar naredili, koliko bo stala, v kakšnem času, kakšne mojstre rabimo in razne te tehnične zadeve. Pa predvsem, ja, on je pravzaprav ta prvi interpret te osnovni likovni ideji in tako, ta interpretacija ima lahko ful svobode, lahko ima manj, čisto odvisno, kako je vzpostavljen ta odnos med production designerjem, art direktorjem. Eni production designerji zelo vse definirajo do zadnjega stikala, zaklenejo, ne pustijo nobene svobode interpretacije, eni pa zelo pustijo, pač, da delaš, kar hočeš, tako art direktorju, kot tudi kostumerju in maski in vsem. Tako da to je zelo različno od projekta do projekta. Teh art direktorjev na veliki produkciji je lahko zelo veliko in si razdelijo pač svoje področja, svoje sete, lokacije in pol pač obdelujejo sam ta nek mali svoj del. Production designer pa jih koordinira in pač, to sem že rekla, skrbi za to, da je vse skupaj ena kompaktna celota. Pol pride recimo, če si lahko dovolim, pa grem še malo naprej, razdelati pol recimo, ko art direktor skupaj zloži svojo ekipo izvajalcev, kot so gradnja, potem
set deck oziroma rekviziterji, pa še ostale sektorje, je to pač treba vse nekako plansko postaviti, budžetarno, nekako varno zastaviti. Pol pa pridejo na vrsto set dizajnerji, ki pa so v bistvu arhitekti prostora, teh malih nekih setov, ki bolj tehnično zrišejo tlorise, 3D modele, vse pač naredijo, pripravijo materijale v tehničnem smislu tako, da grejo naprej gradnji. In potem pa pride na vrsto department, ki mu rečemo set deck, ki ga jaz v bistvu ne znam prevesti čist, ne. Do tega še pridemo, do teh prevajanj izrazov. Set decoration, Ja. ki nisem en človek, ampak je v bistvu pri veliki produkciji je to en velik tim ljudi. In set decorator v bistvu ta prostor prinese dušo, ta karakter, neko emocijo s propsi, z barvami, materijali. Pri tem pa mu pomaga ena cela armada ljudi, kot so tapicerji, mizarji, šivilje, grafični oblikovalec, florist, vse sorte. In pol, ko se v bistvu ta ekipa pač, ki je v procesu dela, rabijo tehnično kar veliko podporo, prostor, delavnice, kakorkoli, ne bom šla zdaj čisto v detalje. Glavno, to je ena velika skupina ljudi. Ok, in če bi v bistvu zdaj to nekako, kar si nam orisala, prenesli v bistvu na to konkretno izkušnjo iz The Union. Tam je bil production designer Morgan Kennedy, on je oblikoval veliko že nekih videospotov, delal je tudi Black Mirror. On je bil ta production designer, imel je pa več art direktorjev in ti si bila ena izmed teh art direktoric. Če bi nam v bistvu lahko razložila, kako je bilo to neko vajno sodelovanje, kako je v bistvu potekalo delo v tvojem sektorju, kako si ga zastavlja in da nasloviš tudi v bistvu to, kar si omenila, se pravi, koliko je bilo tega manevrskega prostora, no, koliko ti je on pustil in vse. Ekipa art departmenta konkretno te produkcije je bila večinoma angleška. Tradicija tega angleškega art departmenta je v bistvu kar dolga. Standardi tehnologije so zelo visoki. To je bila izjemna prilika za učiti se, za pač za mene in celo mojo ekipo. Zdaj, konkretno s tem production designerjem se že dolga leta poznava, naredila sva nekaj projektov že prej in pač imava vzpostavljen nek dialog. On nekako pozna moj domet, jaz poznam, kako on razmišlja, in je bilo v bistvu precej nekih teh uvodnih konverzacij že kar narejenih, zato ker se že dobro poznamo in stvari tečejo. Ker je neko zaupanje med vami, ki to v bistvu olajša. In on konkretno je tak, ki ti zelo pusti delati stvari po svoje, ne samo en, pravzaprav vsem. In v bistvu naprej od tega svojega generalnega koncepta samo tako zelo nežno usmerja cel proces. In kako ti je bilo pa v bistvu sestaviti to ekipo, ki si jo v bistvu ti rabila vsakodnevno za to, da so te seti živeli, da so bili taki, kakor sta si jih zamislila? Ekipe nisem mogla sestaviti iz samo lokalnega kadra, ker ga je bilo premalo. Če sam za oris povem, da je bilo v v našem departmentu je bilo več kot 100 ljudi. Mi smo celo gradnjo smo delali v Srbiji, jo tam pač v delavnicah naredili, uvozili sem, postavili skupaj, sfiniširali in po samem snemanju pravzaprav mogli vrniti nazaj. Tak je bil protokol, nima veze, se ne bom spuščala.
V glavnem, moja naloga je bila, tle lokalno nabrati ekipe, kolikor je bilo takrat mogoče. Pač bilo je poletje, bila visoka sezona, pač niso bili vsi na razpolago. V glavnem, tudi če bi pravzaprav bili vsi na razpolago takrat, jaz mislim, da v takem obsegu, ki smo jo rabili, ekipe ne bi mogla sestaviti, ker je pač bila preobsežna. Tako da smo kombinirali, bili so tudi koprodukcijski razlogi za to, da so se departmenti sestavljali iz več držav. Bili so Angleži, Američanov nekaj, scenografije pravzaprav ne, Hrvatje in Srbi. Ja, tako. Preden gremo nekako Ira nate, kjer si bi se tudi sodelovala pri tem projektu, bi mogoče spustili trailer, da si ogledamo v bistvu, kako da se znajdemo. To izgledalo. 3 prsti pa v katero smer? Drugo. Samle. Evo. Ok. Takole. Pa takole. Hi, I'm Mikey. Roxanne Hall. How often is it that you run into your high school sweetheart after 25 long years? 2 shots, please. You can handle your liquor now? I can always handle my I liquor. don't know. I got a vomit-stained tuxedo that says different, but Wait, hey. you still got your tuxedo from high school? Yeah, Really? and it still fits. Did have an ulterior motive for bringing you here. You trying to whisk me away with you, huh? Something like that. Welcome to London, Mikey. Rox, what the hell? Where did Jersey go? Hell of a wake-up call, huh, Mike? I'm Roxanne's boss. You drive. Somebody needs to tell me what the hell is going on. Bullshit! First time in London, Mike? This first time out of the tri-state area. 2 nights ago, a list containing the identities of every U.S. spy was stolen. And to get it back, we need someone who is not on that list. We need a nobody. A nobody I can trust. So what, you guys like the FBI or something? We work for the union. We're looking for street smarts over book smarts. Ow! Reflex bad. We get shit done. What he said. Go! Reflex. Still bad. Stop! Huh? Okay, here we go. All right, yeah, he's dead. How dangerous is it gonna be? Piece of cake. I mean, you know, unless it isn't. Does this remind you of something? 8th grade, Janet's closet. That's the one. Mike! Get back in the car, Mike! I'm glad it's you and me. And I'm really glad I walked back into that bar. You're welcome! You're welcome. Roxanne Hall? Ma, how do you know that? I always liked her for you. What is she up to? Should have seen her in high school. Kaj pa zdaj naredim? Zdaj bomo spet poslali. Takole, Pa smo evo. spet nazaj. Ja, zdaj smo videli ta trailer, na katerem si sodelovala tudi ti. Ira, ti si v bistvu začela kot gledališka producentka, spoznala si delo na slovenskem filmu in v bistvu si zelo hitro tudi prešla v te mednarodne produkcije z zgodbami iz Narje iz 2008, pa kasneje tudi potem na Hladno vojno, ki je bil v bistvu nominiran za Oskarja večkrat, in tudi recimo ta The Union. Tudi zate bi v bistvu začela, pri tebi bi začela z terminologijo, se pravi, danes govorimo, se mi zdi, da je malo tako svobodno vse te koprodukcija, produkcija,
če nam v bistvu malo definiraš to področje večinske, manjšinske, servis produkcije, offshore, vse te izraze, pa v bistvu, a so zdaj vse mednarodne produkcije high budget in obratno, v bistvu, a so high budget produkcije samo mednarodne? Ja, to je še kar kompleksno vprašanje. No, v bistvu najprej dober dan vsem, pa hvala za vabilo. Torej, če se samo sredotočim najprej na to prvo reč, mislim, da gre za dve popolnoma različni zadevi, če govorimo o koprodukcijah ali če govorimo o servisnih produkcijah. Tukaj vidim veliko svojih kolegov, ki pač mogoče tudi veliko bolj kot jaz vejo, kako zgleda in deluje mednarodna koprodukcija, v kateri se država Slovenija skupaj s slovenskim producentom in slovenskimi avtorji odloči, da bo nek projekt film sofinancirala s svojimi lastnimi proračunskimi sredstvi, zaradi tega, ker verjame in hoče, da se ta film pač naredi, sproducira tudi na način, da je Slovenija koprodukcijska država. Pri razpisnih pogojih in pri pač vrednotenju same mednarodne, samega pač financiranja mednarodne koprodukcije obstajajo določena pravila, večinoma zajemajo tudi to, da pa v sami produkciji morajo sodelovati slovenski avtorji, igralci, v glavnem, da vas ne morim z detalji, kar pa seveda pri servisnih produkcijah ponavadi ni tako. Servisna produkcija, kar že samo ime pove, je servis, torej naši tuji kolegi zaradi potrebe same zgodbe, samega okolja, iščejo za določen projekt primerno lokacijo, ki ima seveda tudi vzpostavljen finančni mehanizem denarnih povračil in pride recimo v Slovenijo posnet film, kot je The Union, zaradi večjih razlogov. Tudi tukaj seveda velika razlika je v tem, v bistvu, da shema denarnih povračil pomeni povračilo dela njihovih porabljenih sredstev v Sloveniji. Se pravi, Slovenija ali kjerkoli država v tem segmentu, recimo programa denarnih povračil, ne financira tovrstne produkcije s svojimi lastnimi proračunskimi sredstvi, ki so namenjeni recimo za slovenski film ali pa za manjšinsko slovensko koprodukcijo. Kaj sem še vprašala v bistvu, če se navežem na visoke proračunske, se pravi, seveda, večino projektov, ki prihajajo v Slovenijo, tovrstnih kot je The Union, so za nas seveda zelo visoko proračunski. Gre za studijsko kinematografijo, ki je popolnoma različna od evropske avtorske kinematografije, temelji na popolnoma nekih drugih temeljih. Že v sami osnovi je drugače zasnovana, torej avtor ni glavna oseba, na kateri v bistvu sam projekt sloni. In zdaj seveda merila, kaj je visoko proračunsko, kaj je nizko proračunsko, so zelo različna, ampak ja, mislim, če govorimo o servisnih produkcijah več ali manj, gre za visoko proračunske filme. Ostaja pa še ena reč, se pravi, če v mednarodni manjšinski koprodukciji, recimo Slovenija sodeluje kot koproducent, slovenski producent kot koproducent, obstaja možnost, in če se seveda ta film potem snema, ali serija, ali pa karkoli, snema tudi v Sloveniji, obstaja možnost, da tudi ta projekt pristopi k programu denarnih povračil, vendar samo v segmentu, ki ni vezan na koprodukcijo, se pravi na dodeljena sredstva strani Slovenskega filmskega centra. Mogoče so te
križanke pa matematike zakomplicirane ali pa pač včasih prinesejo veliko glavobolov. Ampak ja, delo znotraj, če se samo navežem, delo na mednarodnih servisnih produkcijah je v segmentu drugačno kot na koprodukcijah, ravno zaradi tega, ker naš vložek ni tako zelo kreativen ali pa avtorski. Ne? Moramo vedeti, da se večina teh velikih produkcij, kot je že prej Nataša povedala, v večjem delu snema v njihovih matičnih državah ali pa v nekih drugih državah, se pravi, v prejšnji okrogli mizi, jaz se upravičujem, ampak sem zamudila, ampak ste mi povedali, v bistvu, da ste se pogovarjali tudi o tem, ne, kdaj se začne delo na produkciji, kako avtorji ali pa soavtorji sodelujejo v predprodukciji, kako se razvija celoten projekt, koliko časa prej se začne. Ne. In tako je tudi pri teh servisnih produkcijah, se pravi, če oni snemajo, recimo, da Union večinoma v Londonu, ne, Natašin kolega je production designer, ima pregled nad celotnim filmom, ne samo nad slovenskim delom ali pa hrvaškim delom, ne, ampak nad celotnim, tako da Nataša težko nastopi kot production designer za celoten film, glede na to, da je vezana samo na en segment. Ne. Gre za ekonomski, kako bi temu rekla, Računice. ja, v bistvu tudi to, ne, seveda, dejstvo pa je, ne, da tudi te servisne produkcije seveda iščejo okolja, ki so delu prijazna, ki so njihovem delu prijazna, ki seveda zagotavljajo vse tisto, kar posamezen projekt kreativno potrebuje, ki ima razvito industrijo do te mere, da so tu neskončno profesionalni filmski delavci v vseh sektorjih, in kjer se potem lahko sigurno počuti, ob temu, da seveda obstaja tukaj tudi program denarnih povračil, ki pomaga financirati celotno produkcijo. Tako da ja, no, v tem smislu. Pa so kakšni, recimo, kakšna AV ali pa pač filmski projekti, ki so bolj, za katere je Slovenija bolj, ki vidijo več interesa v Sloveniji, a so kakšni, ki v bistvu niso tako privlačni za nas, za kakšne kadre se tukaj angažira. Danes vem, da pač je fokus na naših treh, ampak če bi mogoče še nekako osvetlila še druge kadre, ki delajo na tovrstnih projektih. Torej, jaz bi mogoče to obrnila, za koga smo mi zanimivi. Ne? Moramo se zavedati, da Slovenija v bistvu tukaj je en manko, ki ga pač imamo že dolga leta, in to je manko filmskih studijev. Torej, k nam mi privlačimo predvsem produkcije, ki potrebujejo realne lokacije. Smo lahko neskončno srečni, da živimo v okolju in v naravi, kakršno pač imamo, in hvala Bogu nas je pač v določeni meri srečala tudi pamet in da za to naravo in okolje skrbimo, ker pač mi živimo tukaj, ne, določeni, ne, naši kolegi pridejo, delajo in grejo, ne. Tako da se na ta način tudi postavljamo, ampak seveda prihajajo, ali pa mi smo zanimivi za projekte, ki potrebujejo naravne lokacije. Najbolj zanimiv del seveda so najlepši deli Slovenije, ne, ki so pač velikokrat tudi varovani v smislu ali naravnih parkov ali naravne kulturne dediščine, kjer je delo ali pa snemanje seveda omejeno ali pa celo neomogočeno, ne, ampak še vedno obstaja en mali del Slovenije, ki je zelo eksploatiran. Mi mu v našem žargonu rečemo Bollywood, ne, in to je Bovška dolina, ki pač sega do Triglavskega narodnega parka, ampak del, ne, alpskih lepot je izven Triglavskega narodnega parka in tam se zelo veliko snema. Tudi zaradi tega, ker je to okolje z leti, se pravi, mi smo v Bovcu
tako sem v bistvu jaz celo začela, pristopila iz teatra v film. 2007 snemali prvi tovrsten projekt in to so bile zgodbe iz Narnije, Princ Kaspijan. In celotno okolje v tisti dolini se je potem nekako z leti navadilo tudi te invazije filmskih ekip, ne, ki je včasih lahko močno obremenjujoča. Verjetno bi tudi Pirančani vam tukaj znali kaj povedati, kako je bilo, ko smo zasedali celotno mesto. Kar se pa samih sektorjev sodelovanja tiče, ne, spet odvisno od potrebe projekta samega. Ne. Nažalost v Sloveniji imamo manjko določenih sektorjev, ki se pač, recimo kot je prej Nataša povedala, konkretno sektorji, veliki ali pa široki sektorji gradnje, ne, ali pa mogoče celo neki profili znotraj posameznih sektorjev, ki so zelo specifični, od patinerjev ali pa česa podobnega. Ne. Tako da zelo težko na takih projektih sestavimo izključno in samo slovensko ekipo. Drugače pa ja, mislim, verjetno vsi veste, da je v Sloveniji zelo razvita industrija snemanja reklamnih oglasov, tudi tujih. Slovenija je ena izmed držav, v katerih se snemajo reklame za avtomobile, skupaj z Otokom Pagom, nekako. Ne, v glavnem, in to je vse v bistvu. Glede na to, da morate se zavedati, da pač snemanje reklamnih oglasov ne spada v recimo program denarnih povračil ali pa kaj podobnega, torej to, ki gre izključno in samo za vložek slovenskih reklamnih producentov, slovenskih ekip. In te slovenske ekipe so se v določenih, predvsem tehničnih sektorjih skalile na teh velikih tujih reklamah. Ne. In naši tuji kolegi, ko pridejo recimo snemati v Slovenijo, včasih najprej zelo nejeverno, najprej nam mogoče niti ne verjamejo, da imamo tako zelo dobre profesionalce, ne. Zelo velikokrat pa potem na koncu oni bolj ne počivajo, glede na to, da pač naši kolegi, naše tehnične ekipe ali pa pač ekipe iz v teh 3 sektorjev, o katerih danes govorimo, ne, tudi kreativno rešujejo ali pa predvsem z veliko mero ne vem, iskanja pravih rešitev, katerih smo se mi mogoče naučili zaradi tega, ker delujemo v finančno bolj okrnjenih okoljih, pa moramo z določenih stvari se lotiti z veliko mero kako se temu reče? Improviziranja, ne? Na kar pa mogoče oni niti niso navajeni, zaradi tega, ker pač, ne vem, tam je odzivni kamion ali pa 3 kamioni z vsemi lučmi, ki so jih kdajkoli proizvedeli v življenju. In naši lučkarji pa to rešijo, ne vem, s 3 navadnimi lučmi, pa je efekt isti. Pri tem, da se porabi veliko manj časa, ker pa seveda v filmskem svetu manj časa pomeni tudi manj denarja. Ne. In recimo, če se sam še navežem na to, kar si me vprašala, za koga smo zanimivi. Zanimivi smo tudi predvsem zaradi tega, ker smo majhni, ker včasih to sicer jemljemo kot minus, ampak v našem svetu to pomeni plus, zaradi tega, ker je možnost premikanja ali pa mobilnosti znotraj Slovenije tako zelo hitra ali pa enostavna, ne, da si ti lahko na 2 različnih setih v enem dnevu, ne rabiš vmes potovalnega dni, ne rabiš ne vem koliko veliko časa, recimo konkretno na The Unionu. Snemalne lokacije, kot veste, so bili, ena je bila Piran, druga je bila Ljubljana Viba Film, kjer smo gradili te velike scenografije, tretja je bila Trst, potem pa še Hrvaška Istra. V glavnem, in pač mi smo
iz Trsta v Piran, iz Pirana na Hrvaško nazaj potovali v enem dnevu, mislim, snemali in še vedno znotraj časovnice tistega dne, brez ne vem koliko velik nadur in podobnih stvari, uspeli premikati. Ne? In to je bilo neskončno zanimivo, v bistvu za en tak velik setup, kot je bila ta produkcija, glede na to, da nas je bilo v nekih trenutkih tudi 1400. Imeli smo 2 enoti, first pa second, prvo in drugo enoto, da govorim slovensko. In smo se križali in premikali in to so bile logistične kar veliki zahtevni koraki. Imeli smo na koncu že velike prijatelje na hrvaško-slovenski meji, ker pač enostavno drugače ni šlo, ker sem se jaz z njimi dnevno slišala in jim najavljala, kdo zdaj vse gre čez katero okoli mejo. In smo naleteli na zelo velik posluh tudi v takih, na tovrstnih instancah, kjer so se recimo sam kot trivia, ko smo mi prestopali in hrvaški in slovenski mejni policiji, so se oni sami med sabo zmenili za sestanek, na katerega so potem poklicali tudi nas, ampak to ni bilo tako, da mi zdaj njih prosimo, da se lahko mi dobimo, pa se zmenimo, kako bi to najboljš lahko speljali, ampak so oni nas poklicali pa rekli, ne vem, v sredo ob 10 pridite, da se mi to zmenimo in smo se dobili tle na mejnem prehodu in smo pač vzpostavili red, oni so povedali, kaj vse mi pač moramo zagotoviti, kako stvari morajo potekati, mi smo to zagotovili in so vsi premiki pač potekali neskončno gladko. Zdaj sem malo zašla s teme, no, ampak tako jaz ponavadi, ko se potem tako spomnim za kakšne stvari, ki sem jih takrat potisnila. Ne, super, da si že začela malo o tem filmu, pa če mogoče sam poveš v bistvu, kako pride do tega sodelovanja, kako je bilo v bistvu to sodelovanje tudi z Netflixom in v bistvu, kakšni so bili izzivi, no? Nataša je že omenila nekatere glede kadrov, kaj se tebi zdi, bi se strinjala, oziroma kaj ti vidiš? Izzivo je bilo neskončno veliko. V bistvu do tovrstnih projektov, kot sem že večkrat povedala, v podobnih pogovorih recimo prihaja zaradi čist osebnih angažmajev slovenskih producentov in so osebnih navezav. Seveda potem z dobro izpeljanimi ali pa z dobrimi izkušnjami, s katerimi naši tuji kolegi odidejo od tu, ne, se potem dober glas tudi razširi in potem se seveda povpraševanja nekako večajo. Ne. Sodelovanje, mislim, tako je, ne, to so res veliki gabariti, to so tudi hierarhije drugače postavljena, kot je pač na delu na slovenskem filmu. Tukaj je v sami produkcijski pisarni po 50, 60, 70 ljudi. Dolgo časa se zadeva pripravlja tako, da smo pač mi sami, se pravi, pač smo v komunikaciji s tujimi kolegi prek mailov, telefonov in podobno, ne, in potem v nekem trenutku priprav, ko se oni pridejo v bistvu sem, se pol zadeva ponavadi seveda obrne za 180% in to je ponavadi največji izziv, ker ko pridejo sem, se potem tudi apetiti povečajo, ne. V glavnem, ampak tukaj pač prvi izziv je seveda bila ta številčnost ekipe, drugi seveda mednarodnost te ekipe, ravno zaradi tega, ker je tudi prej Nataša omenjala, v servisni produkciji The Uniona so bile vpletene 3 države, se pravi Hrvaška, Srbija in Slovenija, plus malo tudi Italija, glede na to, da smo snemali tudi v Trstu. Ampak izzivov, če se samo na Piranu sredotočim,
En velik izziv v Piranu je bila ta ena cesta, ki vodi v mesto, ki ne sme biti zaprta za prebivalce in za dostavo pač vsega, kar vsak dan se dostavlja v mesto. Se pravi, življenje v takem mestu more potekati nemoteno, kljub temu, da se je zgodila invazija. Ker se prej omenila hladno vojno, recimo jaz sem hladno vojno delala še ko sem živela na Hrvaškem. Takrat je Pavel Pavlikovski, v bistvu njegovi producenti so pristopili moji takratni šefici, kolegici Ankici Jurič-Tilič iz Kinorame, ker je v samem scenariju, v sami zgodbi v bistvu nastopil Split. To ni bil izmišljeno mesto ali pa kakorkoli, ampak v sami zgodbi je bil Split in sploh ni bilo druge debate, kot da se pač ta film snema v Splitu. Mi smo seveda oddelali skupaj z režiserjem in njegovo ekipo pregled lokacij tudi drugih možnih mest, sam glede na to, da pač je bil Split zapisan, je bil Split, ne. Ampak ta zgodba se dogaja po drugi svetovni, del te zgodbe, ki se je snemala v Splitu, se dogaja po drugi svetovni vojni, kar je pomenilo, da pač je bilo treba umakniti vse znake, to je sektor, vse znake zdajšnjega časa, ne. Na kar so meni na splitski mestni občini, ko sem prišla z zahtevkom, ne, kaj vse bi mi morali umakniti, lepo rekli, kao, zakaj pa vi ne zaprosite Spličanov, da se za 4 dni umaknejo na selo, pa odmontirajo svoje klime, pa jih odnesejo s sabo. Mislim, kako si vi to predstavljate, ne? V glavnem, ampak potem, ko so nekako dojeli, mislim, ne da so dojeli, ampak mogoče dovolj en človek, da razume, zakaj mi to vrstne stvari prosimo in kakšen je mogoče tudi impact to vrstnih projektov, ki se snemajo v mestu samem. Dovolj je ena dobra duša, ki se malo bolj potrudi in ti pride nasprot, da se potem lahko stvari odvijajo naprej ali pa vsaj olajšajo. Seveda nismo vseh klim umaknili, smo pa vse znake odšraufali, smo pa, ne vem, vse količke pobrusili in so jih potem oni na novo postavili sami, ker so rekli, itak so stari, bomo mi to vse zamenjali. V glavnem, tako da, izzivov je kolikor češ, seveda, mislim, v mojem sektorju neskončno, v Natašinem še več, ne, vse tisto, kar Natašo boli, ali pa kolege iz kostumografije, ali pa maske, niti ne pride do mene, ne, zaradi tega, ker se jaz že ležim pod mizo zaradi svojih stvari problematičnih in vsak pač poskuša to rešiti v skladu z dogovorjenim za najbolj seveda za projekt in najbolj seveda tudi za nas vse. Ne. Zdaj super, da si se dotaknila že v bistvu tega dialoga z oblastmi, lokalnimi, mejnimi. Tako da tukaj v bistvu pride to vprašanje politike. Se ti zdi, da ima politika posluh za to? ZDSFU v bistvu že leta opozarja na te multiplikativne učinke filmske industrije, ki so zagotovo relevantni tudi za tovrstne projekte. Se ti zdi, da se je stanje izboljšalo? Kaj se obetaš v prihodnosti? Kako v bistvu vidiš to sfero kulturne politike? Ja, mislim, da se vsi zavedamo, da se je pač v nekem vmesnem času v Sloveniji zgodil zastoj. V bistvu znotraj pač vzpostavljanja tega programa denarnih povračil. Ravno v trenutku, ko se tudi na svetovni ravni v bistvu so se stvari začele spreminjati na slabše, mislim, ali pa v nekih segmentih na boljše. V bistvu takrat se je potem zgodil ta štrajk, če se samo navežem na Hollywood, ker pa seveda Hollywood ni izključno edini, kako se bi temu sploh rekla, v bistvu kinematografija, ki pač producira to vrstne vsebine, ne.
V glavnem, zgodil se je ta štrajk, ki je bil dolgotrajen, ki je upam, da v bistvu pripeljal do tega, da so se stvari za avtorje na drugi strani uredile na boljše, pozitivno. Je pa ta štrajk seveda pripeljal do tega, da so se vsi projekti, ki so bili v tistem trenutku v razvoju ali pa v pripravah, zaustavili, da se je začelo s strani producentov, studijev ali pa streamerjev razmišljati o non-scripted, kako se temu reče, ne, kako se reče non-scripted vsebina. Tako, se pravi, brez scenarija, v bistvu, ne, vsebin. Začeli so zelo močno vlagati v umetno inteligenco in podobne stvari. Potem se je seveda zgodila vojna, potem se je zgodila recesija ali pa kriza, ki pač mogoče še ne rečemo recesija ali pa kakorkoli. V glavnem vse skupaj je pripeljalo do tega, da se celotna industrija v zadnjih letih na globalni ravni spreminja. V kaj se bo spremenilo, jaz upam, da še vedno mislim, da nekaj pozitivnega, ne, pač, da nas bo srečala pamet vse skupaj, ne govorim zdaj lokalno tu, ampak neskončno. In v tem recimo nekem zastoju teh velikih produkcij je veliko držav, tudi v naši okolici, začeli ali dvigovati procente v programih denarnih povračil, vzpostavljati neke nove programe in podobne stvari, ker pa ni nujno finančno vzdržno. Tako da obstajajo izračuni, kaj je še tisti recimo procent denarnih povračil, ki se ti dolgoročno splača. Tako da ni nujno rešitev v tem, da Slovenija reče, mi bomo dali pa 50% nazaj, v glavnem. Temveč je bolje, da ohranja ta sistem. Absolutno, predvsem pa, če se industrija ponovno zažene, v bistvu je treba vzpostaviti mehanizem, kjer projekti, kot je bil The Union, ni projekt, za katerim mora stati odločitev celotne slovenske politike, zaradi tega, ker tukaj pač je šlo za projekt, ki je presegal vse možne uporabi in seveda tudi v zaprošenem povračilu vse možne gabarite razpisanih sredstev. In tukaj so pač morali se nekako med sabo dogovoriti določena ministrstva in določene vladne strukture, a je to za državo Slovenijo čisto z ekonomskega stališča pač zanimivo ali ne. Če pa govorimo o multiplikativnih učinkih, včasih te izračuni v bistvu se slišijo zelo kunštno ali pa zelo zakomplicirano, ampak vse vi veste, če recimo mene za moje delo plača tuj producent. Jaz v Piranu živim 2 meseca. Jaz bom ves svoj zaslužen denar v tistih 2 mesecih, ne vas, ampak pač ne, vse tisto, kar jaz potrebujem vsak dan porabila tukaj v Piranu. Jaz bom tankala v Piranu, jaz bom jedla v Piranu, jaz bom kave pila v Piranu, jaz bom šla v trgovino, v drogerijo. Nastanjena bom tukaj, se pravi, že samo, znotraj tega, na ta način recimo jaz to svoji mami lahko razložim, v bistvu, ker pač ne razlagamo o teh bolj kompliciranih načinih izračunov. In ja, seveda, mislim pač, spet bi rekla, da včasih seveda se sliši velikokrat, da na tovrstnih produkcijah slovenski avtorji ne morejo sodelovati v obsegih, v katerih bi želeli, ali pa bi bilo ne vem, priporočljivo ali pa predvsem prav v tem smislu, ampak gre za popolnoma drugačen način vzpostavljenega procesa, kot pa recimo če se spet vrnem čisto na začetek, na mednarodni koprodukciji, kjer je Slovenija kot država koproducentka, v bistvu. Kjer pa nažalost seveda gre za spet finančno popolnoma različne v bistvu nivoje.
Okay, hvala. Jaz bi zdaj v bistvu nadaljevala z oblikovalko maske Tino Šubic, ki se nam javlja iz skorajda filmskega snemanja v Srbiji. Zdravo, Tina, nas slišiš? Jo, slišim, lep pozdrav sem. Tina je končala maskersko šolo v Londonu in sodeluje tako na slovenskih kot na mednarodnih visokoproračunskih projektih. Dober del kariere si je ustvarila v Srbiji, kjer se nam danes tudi javlja. In Tina, ker sem v bistvu pregledovala tvojo res zelo obsežno filmografijo, nisem mogla iti mimo tvojega prvega filmskega kredica iz leta 1986 z Jackiem Chanom, kjer si sodelovala kot oblikovalka frizur. Pa me zanima, kakšni so tvoji spomini ali na ta projekt oziroma na tvoje začetke, kjer si nekako spoznala delo na tovrstnih mednarodnih projektih. Ja, moji začetki so predvsem strokovno. Jaz nisem imela nobene izobrazbe za maskerja. Jaz sem, ko sem se vpisala na faks, šla v prvi frizerski salon in prosila, če lahko tam delam. Tako da sem jaz šele kasneje naredila, končala šolo v Londonu, ker takrat šole v Sloveniji ni bilo nobene, ne privatne, ne državne. Bila je srednja šola v Beogradu in neka kozmetična šola v Sarajevu. Tako da jaz sem si strašno želela imeti neko potrdilo, da jaz pravilno delam, sploh, da jaz znam delati karkoli. Jackie Chan je bila pa predvsem, meni je bila prva impresija to, da koliko kaskaderjev je bilo na setu in da so bili vsi oblečeni, po mojem so imeli tudi gate obeležene z Jackie Chan Stuntman's Club. Drugi šok je bil pa to, ko sem azijske lase probala postrišti in oblikovati. Koliko je to... To so te izzivi, o katerih je scenografija govorila tudi, ampak ko dobiš en material in se moraš znajdati, pač kolikor se ti pripravljaš ali karkoli na projekt, so pol problemi, ki jih moraš takrat reševati in se pač znajdati v situaciji. Je pa tako, da za tuje projekte nas kličajo ali kot avtorje, kar je redko. Večkrat smo prvi v neki državi, v kateri oni pridejo, če si sploh predstavljajo, kam prihajajo. Potem jim treba razložiti, da mi nimamo profesionalne trgovine, v kateri lahko isti hip najdeš to posebno lepilo, ki ga potrebujemo za snemanje, ali pa, ne vem, lasuljo si sposoditi. Sposoja lasulje je, na primer, ogromen problem pri nas, ker noben nima dovolj velikega fundusa, ker ga ne rabimo, ker bi bilo premalo izkoriščeno to. Lahko smo, se pravi, samo kot prvi kontakt sektorja lokalno. Se pravi, da potem zbiramo in ekipo in našo pomoč, ker jasno, da tuje produkcije prihajajo snemati na naše prostore, kjerekoli, pač ex-jugoslovanske ali tudi Praga in Budimpešta in Bolgarija so podobne. Prihajajo predvsem zaradi visoko izobraženega kadra z velikimi izkušnjami in oni bojo sigurno prihranili pri številu statistov, pri scenografiji je to še bolj pri gradnjah in tako naprej. In lokacije, ki jih imajo v mestu, se dajo relativno še komod dobiti. In lahko, ne vem, lahko je Beograd, na primer, ali Rusija, ali pa Pariz, tako da sigurno imajo računico svojo, zaradi česa prihajajo sem. Mi smo imeli, na primer, kar se mojega sektorja tiče, sem imela tudi do 30 daily help, kar pomeni maskerjev, frizerjev, ki so prihajali samo pomagati, ko smo imeli ogromne količine statistov.
Lahko so to ali zaporniki za film Papillon, kjer smo bili do kolenih v blatu in pač moraš vsem polepiti tetovaže, rane, brazgotine in tako naprej, patinirati jih, ali je bil pa Pariz 20-ih, 30-ih, kjer so druge zahteve, kjer so valovi v laseh, stilsko Pariz dodelati, kjer je pa popolnoma druga situacija. Meni je oboje izziv. Zdaj zadnja leta delam že nekaj let, mislim, da bo letos 7. sezona nadaljevanke Scarlett, ki je, prva sezona je bila posneta na Irskem, vse ostale sem jaz delala kot avtor v Srbiji. Enako je režija srbska, prve sezone so še prihajali tujci, ampak vsi sektori razen produkcije so lokalni. Se pravi, direktor fotografije, režiser, kostum, scenografija, maska, vsi smo lokalci, od kjerkoli pač, ampak v glavnem Srbi. In to je že 7. sezona in to je redko, da se to dogaja. Ponavadi pripeljejo tuje produkcije svoje šefe sektorjev in potem ti delaš kot prvi lokalni. Ali si pa samo make-up supervisor za statiste in pač kontroliraš statiste, kar je bilo tudi, ne vem, Onurejevo film z Ralph Fiennesom. Tako da različne zahteve in različno veliki sektori in funkcije so lahko. Ogromno se pa v glavnem dela s temi projekti, kjer je ogromno statistov, ker se pri takih scenah predvsem razlika produkciji je opazna. Kakšna pa je ta v bistvu scena v Srbiji? Kakšne produkcije prihajajo tja? Zakaj? In v bistvu kaj ti opažaš v teh letih, ki že delaš tam? Zelo različne produkcije prihajajo. V glavnem veliko Angležev in Američanov, potem so tudi Indijci začeli pred parimi leti prihajati s svojimi produkcijami. Zdaj studiji so 3 večji studiji, ki so precej dobro opremljeni in precej veliki. Maska je zelo lepo opremljena. Ni treba razlagati, da rabimo toplo vodo, velika ogledala, svetlobo in tako naprej. Tako da večina tega, naprimer ta projekt Scarlett se večinoma snema v studiu, imamo pa tudi lokacije. Tako da imamo zgrajene objekte v studiu kot njeno stanovanje, njena pisarna, policijska postaja, stanovanja, ki se potem menjajo kot, ne vem, različna stanovanja. Ampak veliko različnih produkcij prihaja in zdaj tudi, naprimer, Robin Hood bil posnet, potem je tale The Ark, Librarians, prav precej različnih produkcij prihaja. Tudi tujec, ki je prišel sem živeti, je odprl svojo produkcijo, tako da privablja veliko več novih projektov. Ampak to, kar sem hotela še povedati, meni je super, če pride moj kolega iz Anglije ali pa Francije ali pa iz Amerike, za katerega vem, da je nekaj dobrega naredil ali pa ki ga nekako občudujem zaradi njegovega minulega dela, ki sem ga pogledala. In sem mu z veseljem asistent, ker čisto vsakič dobiš kakšno novo informacijo ali nov način izdelave ali pa dela, novo varianto, ne vem, postavitve lasulje, karkoli takega. V glavnem nam to
Zaradi tega mi mogoče ni treba iti na čisto vsak strokovni seminar v tujino, ker tukaj skozi delo dobiš tudi nove tehnike in znanja in s takimi sodelovanji je super, super fajn. Ja, zagotovo je izpostaviti to, kar si v bistvu ti tudi Ira že omenila, da imajo v bistvu Srbi študije, velike študije in v bistvu že cela Evropa govori, kako so te študije v bistvu kakovostni in zelo primerni za velika snemanja. Ja, tudi študiji med sabo sodelujejo, tako da naprimer se lahko en projekt snema v enem studiu, pa si sposodijo še drugega ali najamejo kakorkoli. Tako da je tudi to sodelovanje med produkcijami lokalnimi, da si nekako pomagajo, ampak ja, te studiji so kar fajn, veliko večji. No. Tina, kako pa je tebi, ki v bistvu, ki delaš recimo tako veliko stvar, kot je ta Miss Scarlet and the Duke, ki gre v bistvu za zgodovinsko masko, za zgodovinske kostume, kjer imaš v bistvu cel sektor, ker ti pravzaprav si tudi v vlogi vodje, ne samo kot oblikovalka kreativna maske, ampak ker vodiš tudi sektor in kako je v bistvu, ne da bi zdaj želela primerjati, ker so to povsem drugi svetovi, ampak recimo delati na filmu, kot je nek arthouse film, delala si na filmu Oaza, ki je bil tudi Vesno tukaj v Portorožu. Kako v bistvu razlikuješ te vrste dela? Ja, predvsem je veliko več papirologije na tujih produkcijah. Za tujo produkcijo, za vsako sezono ali pa za vsak nov projekt, če jaz vodim, zato rajši ne vodim projekta, je treba narediti budžet, ki ga mora produkcija potrditi. Za vsak nakup moramo imeti potrdilo od produkcije, ki ga mora 5 ljudi podpisati. Se pravi, lokalni accounti, producenti in tako naprej, do vseh tujih. Za vsak račun, ki ga moram jaz plačati, imam program in zavedam, da stavim predračun in se mora 5 ljudi podpisati. Se pravi, to traja 2 dni, naprimer. Druga varianta nakupa je, da jaz dobim cash, akontacijo in s tem kupam za cash in potem račune lepimo na A4 format, kopiramo jih sebi in 2 produkciji in tako naprej. To je krasno, če imate koordinatorja sektora, če je dovolj jasno denarja, pa ga ponavadi ni, ponavadi jaz ali pa je nekdo od mojih ljudi, to kopiramo in zlagamo in tako naprej. Kar je pogoj, da se dobi tudi denar nazaj, da produkcije imajo že pripravljene vse račune za povračilo tega PDV-ja ali kakorkoli, zaradi tega pač prihajajo tudi k nam. Tako da tudi accounting lokalni, se pravi računovodstvo, ima že vse račune ob koncu projekta, ko zapiramo projekt, imajo že pripravljene račune za revizorje, ki pridejo v produkcijo in nekaj dni gledajo samo vse račune. Enako je za pripravo kreativnega dela projekta. Naredijo se neki moodboardi, pogovarjamo se jasno o likih, ki naj bi se pojavljalo v filmu. Veliko se da na to, da se pripravi projekt dobro, zato ker med snemanjem absolutno ni časa za kakršnekoli velike spremembe ali pa časovne, da maska traja naprimer 3 ure ali pa kaj takega, če ni vnaprej tak projekt, kjer je veliko specialnih efektov ali transformacij v likih, da imamo protetiko in tako naprej, potem jasno podaljša postopek maske. Ampak v glavnem gledamo na to, da se v 1 uri, uri pa pol vsi pripravijo za set.
Na koncu projekta moramo mi oddati za tuje projekte kompletno dokumentacijo, se pravi, ko beremo scenarij, prvič je informativno branje. Vsaka naslednja branja so tudi razdelave in branje scenarija po likih in si naredimo naš lasten breakdown. Da točno vemo, v kateri sceni se kakšnem komorkoli od vlog kaj dogaja in kje bo tisti pik te vloge, ki je zelo važen ali pa dramaturško imamo tudi mi like razdelane, posebej pa še potem, kar se kontinuitete tiče, da imamo že opisano, kje se kdo zjoka, kaj se komu zgodi, kjer kostum oblečen in tako naprej. Tako da imamo to vse vnaprej narejen in priprave trajajo dalj kot v lokalnih projektih, oziroma se ne vzame se štart naš ni samo pri fittingu z igralci, ampak se nam naš začetek projekta je že od prvega branja scenarija nadalje, ker moramo pripraviti vso papirologijo in nabavo materialov in vsega ostalega za snemanje in je ta čas priprav veliko večji, daljši kot običajno na domačih produkcijah. Na domačih produkcijah v glavnem te razdelave in tako naprej, papirologijo, ki si jo moramo mi vsekakor pripraviti vnaprej, je v glavnem na naš račun. Na tujih produkcijah se to uračuna v priprave, ki jih imamo za narediti. Potem je še problem uvoza stvari, ker Srbija ni v Evropski uniji, imamo eno profesionalno trgovino, ki nima na lagerju tega, kar bi mi radi in potem reče, ja, lahko naročimo in bo čez 2 tedna tukaj, pa ne bo čez 2 tedna tukaj, ker bo šele čez 1 mesec, mesec pa pol. Tako da v glavnem se pol šverca material iz Anglije, Amerike in tako naprej po raznih ljudeh, ki prihajajo, tudi igralci so nam že nosili maskerski material v svojih kovčkih. Je pa problem pol z netljivimi stvarmi, ki jih ne morejo dati v prtljago, osebno prtljago, ker je vnetljivo in ne morejo pač na avion. Tako da, ja, ne vem, različne zahteve so tudi za oddajo kontinuitet na koncu projekta. Mi imamo fotografije vsakega igralca v vsaki fazi. Če se nekaj dogaja v kadru, neka akcija, imamo prej pa potem za ta kader. Je pa poseben sistem, kako oddajamo kontinuitete na koncu, odvisno, če gre potem tudi CGI obdelava, takrat se ponavadi slikajo igralci okoli na okoli s pikicami narisanimi in tako naprej. Če je pa navadna produkcija, so pa potem samo fotografije vseh faz in opis, kaj se je vse uporabljalo. Tako da, če kdajkoli pride do nekega dosnemavanja, presnemavanja ali da bi se morali nekaj kaj CGI obdelati, da imamo vse te zapiske in se to tudi da produkciji v digitalni obliki, mi pa zadržimo v skladišču papirologijo, se pravi vse fotografije in opise od sence, kjer smo uporabljali, do kjer nabijalke so bile in tako naprej. Tako da to so v glavnem največje razlike med domačo in tujo produkcijo. Domače produkcije ne insistirajo na teh shranjanju kontinuitet, verjetno tudi zato, ker vejo, da jih bomo mi imeli in bomo mi prišli na dosnemavanje, če bo treba. Je pa potem problem skladiščenja teh fasciklov, ki se itak samo nalagajo z vsakim projektom na novo. Tako da, ja,
To je to približno v razlikah. Kreativno in kar se dela tiče, je pa zelo podobna stvar. Mislim, pristop naš je isti. Ali bomo delali nekaj za tujce ali nekaj za naše lokalne režiserje in produkcije. Če nimaš resnega in strokovnega pristopa, ne boš dolg delal. Tako da mislim, da je to. Super, hvala Tina. Danes bi mogla biti z nami tudi kostumografinja Monika Lorber, ki ima prav tako precej obsežno kariero na raznih tovrstnih projektih, pa je žal zbolela, tako da bom jaz, kot že 10-letna njena asistentka, si vzela to pravico, da še kaj povem. Tudi mogoče iz vidika neke izkušnje, ker jaz, tako ko sem končala študij kostumografije na GRFT, sem šla na takšne projekte in se mi zdi v bistvu iz našega vidika zelo pomembno to, mislim, mi delamo z rokami, mi delamo z materiali, z živimi materiali, v bistvu neke ideje, ki so v glavah, ki so na papirjih, jih je treba materializirati in tukaj nastanejo veliki izzivi za naše sektorje. Zato se mi zdi v bistvu zelo pomembno, ker taki projekti prinesejo za naše kadre v bistvu res to materialno izkušnjo, ki jo imaš z različnimi stili, z različnimi kostumi, ki jih drugače ne bi imel. Samo primer, recimo zgodovinski kostumi so pri nas mogoče malo bolj doma v gledališkem okolju, tudi tam se to počasi izgublja. Zato se mi zdi res zelo pomembno, da se izoblikujejo te kadri, da imajo to materialno znanje, ki pride v bistvu samo skozi dolgoletno prakso. No. Tako da jaz mislim, da ste že veliko povedali o raznih teh aspektih. To je nekaj, kar se mi zdi zelo pomembno v bistvu za nas, ki delamo s kostumom, ker delamo z živo materijo, delamo s telesi, ki jih oblačimo, ki jih oblikujemo v oblike. Mogoče na tej točki bi jaz se obrnila na vas, vprašala, če je kakšno vprašanje, ki bi radi ga zastavili našim gostjem danes. A bi kakšne prakse iz mednarodnih produkcij želeli prenesti tudi na slovenske produkcije, oziroma kaj od teh praks bi se vam zdelo smiselno uveljavljati tudi na naših projektih? Mislim, vsako posebej, če mi to pove. Ja. Marsikakšno tehnologijo oziroma kakšno metodo, proces, čist tehničen, ki smo se ga naučili od tujih produkcij, seveda bomo implementirali vse, kar bomo ali za tujo ali pa za lokalno produkcijo v prihodnosti delali. Ne. Tako da vse se nalaga in pravzaprav, ja, brez tega ne znaš naprej delati. Vse, kar si se naučil naprej, uporabljaš. Ja, jaz tudi mislim, v bistvu, da ta v bistvu prenos znanj. Jaz mislim, da vsi moji kolegi tukaj, producenti, bi si želeli imeti včasih po ne 50 ljudi v produkcijski pisarni, ampak vsaj 3, ki bi, mogoče, ali pa vsaj enega, ki bi mogoče tudi to, kar je prej Tina rekla za koordinatorja sektorja, ki bi fotokopiral račune, pa pripravljal obračune, pa pripravljal so tudi dokumentacijo, s čimer se seveda znotraj pač domačih filmov vedno srečujemo z nezmožnostjo, se pravi, ne da ni ljudi, ki bi to počeli, ne da ni, ampak enostavno ti ne moreš znotraj budžet stlačiti še 3 svoje asistente, ne zaradi tega, ker bi ti bila lena, ker ne bi hotela tega početi, ali pa bi se ti zdelo, da to ni tvoje delo, ampak zaradi tega, ker enostavno je tvoje delo nekaj drugega in bi se morala posvetiti režiserju, igralcem, samemu projektu, ne pa da pol po noč še fotokopiraš ali pa izpolnjuješ Excel. Ampak ja, to so neke
Mislim, vse ima, tudi te velike produkcije imajo svoje minuse, seveda. Ne? Ravno včasih ta številčnost ni plus. Ne? Ravno ta številčnost včasih pač to, ker vsak človek ima eno svojo zadolžitev, ne? Je zadolžen za eno reč, pa se nam, ki smo navajeni drugače delati, včasih zdi Madonna, mislim pa, res nas mora biti toliko. Ampak ja, no, to so zdaj samo moja čist privat razmišljanja. Tako, no. Ampak ja, mislim, prenos znanj, včasih znamo mi tudi več kot oni, včasih mi njim rešujemo situacije. Sem prepričana, da je Tina in Nataša, da sta že večkrat kakšnemu svojemu šefu rešile, če lahko tako rečem, rit, ne, in v bistvu zaradi tega se potem oni tudi počutijo varno, ne, z njima in pač sta oni dve sodelavki, v katerim se vračata in s katerimi hočeta delati, ne, v bistvu. Gre res za prenos, v bistvu, znanj, tako z ene kot z druge strani, ne, v bistvu. Ja, velikokrat smo mi, ki smo iz siromašnih produkcij rasli poslovno, smo si, namesto da kupiš gotov material, si nekaj izmislil in naredil. Herpes iz kristaliziranega medu, pa je funkcioniral, naprimer, pa ti ni bilo treba v Londonu kupiti nečesa. Ali pa kakšen trik, ali pa karkoli. In nekako potrudimo se, predvsem je tudi odnos važen med igralci, produkcijo, režijo in vsem, da je to nek miren ton, razumevanja med enimi, drugimi, tretjimi, da ne dobiš histeričnega napada za brez veze. Seveda moraš imeti pa za to tudi dobre priprave, da veš vnaprej, kaj boš delal. Zato jaz pogrešam najbolj več dni priprav in da se v tem času določijo stvari in dorečejo rešitve za določene scene ali pa karakter ali pa za karkoli. Vsako tehnično novo znanje je blazen plus, ker jaz bi drugače hodila na seminarje po svetu, tako pa dobim honorar za nekaj, kar sem delala z nekom, ki mi je delil to znanje. In z veseljem vzamem zraven volonterja, takrat, ko je to mogoče. Ampak je velikokrat nemogoče, ker se snema na terenu, ne moreš produkcijo obremeniti s tem, da bo še nekoga plačevala spanje in transport in vse ostalo. Če se dela lokalno in če najdeš lokalnega asistenta, je pa super. Tudi najbolj bi mi bilo važno, da koordinator sektorja dela takrat, ko nas je več. Jasno, da tega na lokalni produkciji, ko sta dva v sektorju, ni potrebe. Ker daš račune, zbereš v kuverto in jih oddaš in je konc. Ni treba fotokopirati, pisati tablic in vsega ostalega. Ja, jaz bi se zelo strinjala v bistvu s tem, kar ste že nekako izpostavili, pa bi mogoče samo eno zelo konkretno stvar dodala, ki naslavlja naše 3 sektorje, in to je mogoče neka šibkost na fundusih, tako na fundusu scenografije, kostumografije in maske. Tina je že omenila, nimamo zdaj nekega fundusa, kjer ni tako, da ima pač vsak doma, ne vem, po 10 lasul, ampak da je res, da imaš tam 300 lasul, ki so neka osnova, s katero lahko štartaš, in je to v bistvu taki močni, večji fundusi so nekako odraz nekega živega filmskega okolja, in to je v bistvu nekaj, na čemer se mislim, da da delati. Ja, pogoj za to je seveda ena kontinuiteta dela. Če imaš en velik projekt, pa pol 2 let nič, se tudi ta infrastruktura, ki se bo zgradila ob velikem projektu, bo zamrla, zato ker ne moreš zadržati. Tako da, če bi bila pa kontinuiteta, se bi pa verjetno tudi nekega dne studio postavil,
fundusi zaživeli vse to. Ja. Kljub temu, da je scena majhna, če bi bila. To je jasen primer tega je iz Srbije, ne, ki so s kontinuiteto ustvarili bazen kadra in dobre boljše funduse in vse to. In tudi za vzpostavitev kakršnekoli infrastrukture studija je potrebna kontinuiteta. Ko smo pač pripravljali eno drugo produkcijo, The Union, sem šla v Kordo, v studio Korda, šla sem na sestanke, oni so večino pač serije, ki smo jo potem samo en delček snemali tudi v Bollywoodu, celotno serijo pač snemali v studijih. V glavnem, to je bila serija za Amazon. Amazon je za obdobje 2 let zakupil celotno Kordo, hladni pogon, mesečno je več kot 180.000 evrov. In seveda to si ti lahko privoščiš samo, če imaš kontinuiteto, ne? Se pravi, tako kot je Tina prej rekla, to študiji v Srbiji pač si med sabo tudi pomagajo, ne? Ampak zdaj v Sloveniji vzpostaviti nek studijski prostor in potem ga mašiti danes 5 dni, jutri 6 dni, ne vem kaj, vse v glavnem, to je v bistvu finančno nevzdržno, ne? V bistvu moraš ti najprej imeti nek bazen projektov, govorim v segmentu servisnih produkcij, sploh se ne omenjam slovenskega filma ali pa pač AVE projektov in podobnih stvari. Govorim o teh velikih stvarih, o katerih je tudi Tina zdaj govorila, ne. Se pravi, tudi te srbski studiji, verjetno za Scarlett, to je zakupljeno za let ali pa več let, v bistvu, ne, zato da lahko te scenografije stojijo in zaradi tega, da se lahko plan shifta in danes ste v enem stanovanju, jutri ste v drugem stanovanju, mislim pač, vrste karikirano govorim, ne, ampak ja. V studiu se scenografija pospravi. Je pa zunaj studija narejen backlot, kar pomeni, da je 5 ulic opremljenih z različnimi trgovinami, hodi v stanovanjske hiše, v inštitucije in tako naprej, tako da je tlakvana z granitnimi kockami in ta scenografija ostaja tam. To je sigurno, si mislim, da je zakupljeno. V studiu se pa te objekti rušijo in se postavljajo za druge produkcije tudi. Tako da je to potem... Te lahko vprašam, koliko časa se recimo snema Scarlett? Ena sezona? Konec decembra se začne pripravljati. V glavnem je krasno, ker se zdaj zadnja leta imamo tako, da je glih v tem mrtvem delu sezone, se pravi januar, februar, marc so snemanja in se začne konec januarja z intenzivnimi pripravami, v februarju se začne snemati in potem je do 1. maja konec. Lahko pa pogledam točno, koliko dni je, ampak 2 meseca pa pol približno snemanja. Mislim, da jih je bilo, malo sem že pozabila. 35. Ne, v bistvu jih je bilo manj, ampak ker smo imeli 2 enoti, pa smo se šiftali na okrog, v bistvu, jih je bilo 18, nekaj takega. Je pa dejstvo, recimo, da smo takrat mi morali zasest, zakupiti Viba film za obdobje 2 mesecev, da smo mi lahko to eno scenografijo v bistvu noter zgradili. Gabariti scenografije so bili pa taki, da Megliner ni mogel noter v bistvu, ne, da so bile, ne, mislim, to Nataša bolj ve kot jaz, ampak pač morali smo zgraditi lobby enega hotela, ki ga je na koncu razneslo in seveda to nismo mogli v realnem hotelu posnet. In to je bilo, mislim, morali smo celotno Vivo, vsak kotiček v bistvu smo pa če bi bila če bi imeli 2-krat to površine, verjetno bi bilo taman, pa še bi manjkalo v bistvu, ne, tako, ja. Ampak to je spet, to je en projekt, ne, v bistvu govorimo pa o neki kontinuiteti, nekih velikih stvari, ne, kjer pač potem so tudi
pač je vzdržno to. Ne? Ja, sem preverila, približno 50 snemalnih dni je za Miss Scarlett, s tem, da je to viktorijanska doba in da so kostumi in intervencije v scenografiji, ko smo na lokacijah in kostumi, ki se rentirajo v glavnem iz Španije in šivajo po meri. Tako da je več časa potrebno za snemanje stilskih dram. Pa še ena informacija, ko sem jo preskočila, ena kolegica je v Sloveniji odprla izposojo lasulj. Jaz imam pa v glavnem lasulje v svojih zabojih, mislim, da jih imam okoli 200, ampak vsakič, ko nekaj potrebujete posebnega, je treba ponovno narediti prav za to osebo neko lasuljo. Tako da lahko si sposodite lasulje za statiste ali pa za epizodne vloge, ampak za glavne vloge jo je treba narediti od začetka, kar je pa spet deficitarni poklic in tako kot vse te specifične poklice, ki jih rabimo pri izdelavi posebnih kostumov, posebne rekvizitov ali pa scenografije, moraš najti ljudi, ki to delajo in potem jih kontrolirati in pritiskati, da ti naredijo to, kar potrebuješ. Je še kakšno drugo vprašanje, mogoče z publike? Drugače bi pa mogoče jaz vprašala za zaključek, ker se mi zdi, da smo že kar precej povedali, kot neko zadnje vprašanje, da se oziramo v prihodnost. Kakšne so napovedi, kako vidite v bistvu razvoj umetne inteligence, da bo vplivalo v bistvu na vaše sektorje, kakšni so kaj predvidevanja oziroma kako vi vidite to vrstno tehnologijo? Jaz mislim, da čez 5 let ne bomo imeli več težav z iskanjem lasulj in vsega tega, ker bo to vse umetna inteligenca naredila. Mogoče sem rekla preveč 5, da se bo v bistvu kadrovsko naš posel zelo spremenil, malo bo sploh fizične realizacije oziroma produkcije. Kreativa bo ostala, ampak pač video generativni AI je pač tako hitro napreduje, da bomo v najboljšem primeru vsebino delali, vse ostalo pa mislim, da nič kaj dosti več. Ker pravzaprav scenografija že zdaj se prehaja iz tega 3D sveta, v bistvu te ekrane, ki sploščijo, ki so v bistvu nek backdrop za igralce. To je pravzaprav že realnost. Tako, vse več je digitalizacije, zmer manj pa fizičnih objektov, ki jih imamo pred kamero. Jaz čisto spet osebno, jaz kot Tira, jaz ne vem, če sem pripravljena se igrati na ta način, ne? Tako da to sem še kar ni mi to blizu, pač sem še kar pesimistična, zelo podoben kot Nataša, ampak to ni vrsta filmske produkcije, ki bi si jo jaz želela, ali pa za katero jaz mislim, da pač ne. Pa mi lahko rečete, da sem stara, da sem boomerka ali pa karkoli, ampak ja. Vse izhajam iz gledališča, kjer pač je že v primerjavi s filmom stik v bistvu brez posredniškega medija, ne, tako da to je tisto, kar je meni še vedno zelo pomembno, tako da kdor se bo dal to na ta način delati, bom jaz ustrajala. Ja, enako. Jaz ne vem, če bi se šla zdaj učiti risati po ekranih in tako naprej, da bi ostala v poslu, ker mislim, da je glaven trigger, ki je mene privabil pri filmu, raven to, da skupinsko kreiramo neko stvar. Z igralci, s kostumom, z režijo in vsi skupaj pač nekaj naredimo in
ta socialni, ne bi obstala ob ekranih. No. Mislim, da če bi se ukinil naš poklic, da bi jaz šla tudi v penzijo. Skupaj bomo šle, Tina. Upam. Mislim, da je ta socialni moment kreacije nekega skupinskega dela in odnos med vsemi nami meni bistven in ne bi nikakor ostala v tem, da rišem po ekranih, po igralcih, ki so vnaprej poslikani s pikicami in v green roomih in tako naprej. Ja, strinjam. Če ni drugih vprašanj, no, bi se zahvalila vsem našim govorkam. Vem, da smo navajene bolj stati od zadaj in tako da hvala vam, da ste se v bistvu odzvali na to naše vabilo. Hvala vam, ker ste prišli. Zdaj pa mogoče predajem besedo Petri Vidmar, da nas povabi še na nadaljevanje. Prosti, Tina, tebe ne moram povabiti, ampak hvala lepa. Jaz se bom najprej v imenu Zveze društev slovenskih filmskih ustvarjalcev zahvalila društvu SKOM. Eno, da ste se tako lepo organizirali, da ste postali člani zveze in predvsem, da ste letošnje leto poskrbeli za odličen strokovni program in odprli pač pogovor o teh sektorjih tudi med vse ostale ustvarjalce. Tako da najprej prosim en aplavz za SKOM. Zares jim še posebej seveda Mateja pa Mojca, ki sta pač tole vse skupaj vodile naprej, vse ostale člane SKOM-a, ki ste samo člani, pozivam, da jim malo pomagite, ker ne morete vsega same. In bodoči člani, ki se boste zdaj včlanili. Drugače pa za današnji dan vsem še enkrat najlepša hvala, tudi tebi, Tina. Mi vas pa danes samo še povabimo na kosilo dol, kosilo, ki ga je priskrbela seveda AIPA in vam želim eno lepo popoldne, predvsem pa pač vsakič, ko gledate zdaj film, pomislite na to, da kjer vse od zadaj so bili še poklici. Meni je bil ta pogovor super in super je bilo tudi to, da smo se dopoldan pogovarjali iz naslova avtorskega filma, popoldne pa zelo iz tega, da pač so producenti te, ki pripeljajo te projekte sem, super ekipo, ustvarjalno in tehnično, jih pa zadržimo, pa da se vračajo. Tako da hvala lepa vsem. Tako da se vidimo na kosilu. Pa hvala lepa seveda tudi še festivalu slovenskega filma, da so nas gostili. Hvala AKTV-ju, ki tako lepo vse posnamete, da tudi če zamujamo, vse slišimo. In jaz vam želim lep preostanek festivala in gledajte slovenske filme.